Mislim, da je to tista odprtost, katero mi nudimo, kajti jaz vedno trdim, da v naših vinih je veliko odkritosti, originalnosti, geografskega porekla in pa seveda kvalitete. Značilno za družbo v tem trenutku, neke vrste družbenem ciklu, je, da se ponovno polarizira. Se pravi, imamo vse več bogatih, na drugi strani pa imamo tudi vse več tistih, ki izgubljajo nekako status, posebno se to dogaja nekemu srednjemu razredu. Na kakšen način ste se vi na to družbeno značilnost odzvali? No, mi smo bili tle kar nekako pribrisani, če lahko rečem tako, izrabili smo, bi rekel, en argument, ki je zelo pomemben, to je izgled, zunanji izgled in pa seveda tisti občutek, da ko odpiraš steklenico, da zaslišiš tisti pok ali pa da odpiraš steklenico kot tisto nekaj posebnega zapluta za maškom. Tako se je rodila linija Okusi Istre v novih barvah, katera je predvsem z velikim poudarkom na vsebini, to bom vedno poudarjal, zatem tudi v nepovratni steklenici, ki je čista, ki je nova, ki je lepa, že na vpogled, z etiketo, ki je predvsem mediteranska, z temi svežimi našimi barvami, z smehljajočim izrazom, na drugi strani pa normalno zapluta zamaškom, ki je dokaz, da ga ponovadi damo tam, kjer je vino zares dobro in kjer lahko naredimo, bi rekel, tisti čudoviti ritual odpiranja steklenice, ki je znan v sommelijskih krogih. Se pravi, ste nekako omogočili ohraniti neke vrste ponos in ta čustveni odnos do pitja vina tudi v morda steklenici, litrski steklenici, ne le botelki. Tako, hkrati pa seveda tukaj smo potrkali na vrata vseh tistih, ki se je mogoče v tej fazi ekonomske situacije mogoče standard nekoliko poslabšal, da ima lahko tako steklenico tudi za vsak dan na svoji mizi. Pomemben element vaše zgodbe uspehu so seveda tudi vaši dobavitelji oziroma v vašem žargonu je to predvsem mišljeno vaši kooperanti. Tudi v njih ste zelo veliko vlagali v zadnjih letih. Kaj vse je bilo narejeno in kako vi vidite njihovo vlogo pri doseganju vaše zgodbe uspehu? No, mi smo malo specifični, ker še vedno imamo več kot 80% lastne proizvodnje, ker če smo nekako imamo 500 in toliko hektarjev vinograda, pa to bomo še razširili na 540, bomo prišli v bodoče. Ampak to bo še vedno predstavljalo 80-85% naše proizvodnje. Še vedno smo hoteli, da kraj živi z nami in da smo vklopili tudi zainteresirane kooperante, proizvajalce grozdja, da se delujejo z nami. Seveda, naredili smo najprej neko selekcijo tistih, ki je v to pripravljen in tudi jih nekako povabili k temu sodelovanju. Povabili smo jih pa v smislu s tem, da smo jim nekako tudi z njimi organizirali določene delavnice, ki so... Torej ste jih izobraževali? Izobraževali, pa tudi videli od teh delavnic, kaj želijo, kakšno sodelovanje, kakšna možnost to nekako neko skupno sodelovanje. Iz teh delavnic smo tudi prišli do teh zaključkov. In kakšen je recimo dober kooperant za vas? Dober kooperant je, da je res pošten, do vina Koper in da tisto, kar pridela v nekem dogovoru z nami, pripelje to grozdje spet po nekem dogovoru v času trgatve v klet. Mi smo pa dolžni, da mu to prevzamemo, da mu pošteno plačamo, tako kot smo se dogovorili, in pa ne vem, da je nekako to sodelovanje ne za eno leto, ampak da je večletno sodelovanje. Ker tudi strategijo, ko smo delali, če vemo, da tistih 15 ali 20% dobaviteljev, ki predstavljajo kooperanti, če jih nimamo, potem se nam to poruši. Zato smo tudi tle šli korak dalje, da smo si hoteli tih 15-20% zagarantirati in zato smo postavili neke korektne odnose do tistih kooperanti. Te kooperante tudi pogodbeno vezali? Z njimi smo sklenili večletne pogodbe, s tem, da marsikaj se lahko v tem času zgodi, da kdo bo tudi odstopal, če bo kdo odstopal, ga bomo odslovili ali pa se z njim pogovorili, pa tudi vmes tudi imeli kakšne razgovore ali pa sprejemali kakšne nove kooperante. Ker tudi interes je, da bi še kakšen mlajša generacija, mlajši kooperant posadil kakšen hektar vinograda, to smo zainteresirani in tudi mu bomo vseh ozirih od stroke, mogoče tudi finančno, pa bi rekel, vsega, znanje, tudi vse to ponudili.
S prepoznavnostjo Refoška ste v resnici pritegnili tudi vse ostale k sodelovanju in k dvigu neke zavesti o Istri. Sigurno, to se pravi, da nismo, verjetno mi smo eni izmed ta večjih, tisti, ki imamo, tudi se ozirajo na nas, tudi začetniki smo bili, ampak seveda eni so šli svoj pot, drugi so se pa povezali z Vinakoper, kar je tudi prav. Skozi najin razgovor se čuti neka veličina, velikost, obvladovanje večjih količin, površina. Je to normalno, je to povsem običajno za vinarje v slovenskem prostoru? No, niti ne. Vsak vinogradnik ali vinar nekako specifično drugače organizirani kot mi. Pač mi smo šli svojo pot in smo nekako si zadali nalogo, da damo prioriteto tudi proizvodnji. To se pravi, da če češ proizvajati pravo kvaliteto, moraš imeti že osnovno surovino oziroma grozdje, točno iz določenih vinogradov. Torej ste največji v tem prostoru? No, mi smo sigurno največji, smo največji vinogradnik, bi rekli, v Sloveniji. Se imamo že zdaj 500 hektarjev vinogradov, čez 5 let bomo imeli tam okrog 550. Ali to govori potem o nekem sistematičnem pristopu k povečevanju? Mi bomo šli do neke mere v neko povečevanje, tako da poleg kooperantov bomo še mi nekaj povečevali, ampak verjetno ne bomo povečevali v količini. Povečevali bomo vinograde, ki bojo usmerjeni v kvaliteto. Torej lahko rečeva, da je v duši vašega vina tako pridih morja kot neka zgodovina istrske zemlje in seveda duša ljudi, ki tukaj živijo. To je ravno ta, bi rekel, ta lokacija in ta, ali pa neke mikrolokacije, ki jih imajo, dajo neko posebno kvaliteto tem vinom. Izredno pomemben odnos, ki ga pa kakovostno vzdržujete in ki je sestavni del vaših prizadevanj za doseganje poslovnih rezultatov, je odnos do okolja. Ne? Ja, tle smo kar močni, bi mogel reči tako, da smo kar močni prvič že zato, kajti v bistvu Istra je zgubila ves tisti sloves, sploh pa neko veliko vedoznanstvo o vinu, o vinogradništvu, opuščali so se vinogradi. Ne? In mi smo bili tle specifični prav zaradi tega, kajti spet je to nastalo iz ene celice. Ne? Model enega hektarja se je prelevil v bistvu, v našem primeru na 500 hektarjev se je v bistvu prelevil na 2000 hektarjev, koliko naj bi jih po podatkih v Istri bilo. V bistvu skozi nas so nekako zrasli novi, ki so začutili, da v bistvu se tudi z vinogradničnim vinarstvom da narediti neko ekonomijo, neko obseg, nek volumen, neko lepo prihodnost, neko, bi rekel, cvetoče vinograde. Hkrati pa na drugi strani tle je bil velik močen vpliv, kajti mi smo le blizu Italije, velik močen vpliv tega razvoja okolju, razvoja Toskane, nekaj so si videli te naše neobljudene istrske vasice, zapuščene, da tukaj je ena turistična mogočnost, ki lahko temu področju da, bi rekel, določene specifike. Tako lahko rečemo, da je zgodba Refoška prebudila Istro?